Če lahko temu sončku dodava spet nekaj novih informacij o nečem, kakšne so prednosti hodeče meditacije? Morda v primerjavi z drugimi oblikami, recimo. Poleg tega je naprimer za tiste ljudi, ki so depresivni, ne, ki imajo pač znake ali pomotne depresije, je zelo dobro, da tisti ljudje, ki pač pa vidi tam račke, kako plavajo v jezeru noter. Pa res so. Ne, naprimer, pa jih potem na to nekak navadiš, ali pa jim rečeš, jim daš nalogo, štej svoje dihe. Ne? In pol otrok ima nekaj, da tudi misli o tem, ne, da misel malo preobrne. In ja, so načini, definitivno. So. Katera je? Kaj rada sedim. Ampak treba se gibati, da ne bo več kot sedeti, ne? Zato to, da ne. Da te ne bo zdaj Mark slišal. Ne, definitivno. Ne, se ogromno gibam, mislim, to, ja. To ni problem, ne. Ne vem, čudeš, no. Dobiš odgovor. Dobiš uvid, ja. Ja. Dajte stestira to, jaz vam drugega ne morem reči. Lahko nam seveda pišete, to bi bilo zanimivo, ne? Če je kdo popoln začetnik tam zunaj, ki se z meditacijo še nikoli ni ukvarjal. Da mora vsak posameznik sebi prilagoditi tisto, kar njemu najbolj paše, pa kjer od. Mi pa že jutri, ko bomo na študentih v džimu obiskali kouča Marka Gorana Lorencina. Vabljeni tudi jutri, da ste z nami.